Nekdaj je žival ni vedela, kdaj bo njen konec, ker so naredili to prvič obredno, drugič pa zelo diskretno. Ne. Kaj pa zdaj? Ne? Za Slovence je bila dovolj ena nora krava, če je bila, ne? Če je bila, kolikor sem, ker se je pojavila tam nekaj, ker je zbližo in poizvedujem, po moji presoji ni bila, ne? Ampak je bila dovolj ena nora krava, da zdaj zgranijo strašljivi teror. Ne? Ste pogledali, da je kravici v oči? Ne? To je taka duša noter. To je tudi problem cerkve. Ne? Živali nimajo duše, prosim vas lepo. A je lahko Bog, ki je duh, ustvaril karkoli brez dimenzije lastne biti, brez razsežnosti duha? Mi smo dolžni drug drugega spoštljivati. Najprej vzameš dušo živali, potem pa delaš brezdušno s človekom. Je, vse kaj pa delajo zdaj z nami. Mnogi kot živino, podcenjeno, izkoriščajo. Plačajo ti minimalno, izkoristijo te do konca, da te ponucajo. Ja, najprej smo to dopustili na živalih. Ko smo to legalizirali pri živalih, kakor da nimajo duše, sedaj so v odnosu do nas, kako da smo brezdušna bitja in zato toliko ljudje pregorevajo, padajo v duševne stiske, ker je odnos do njih brezdušen.